Kot vemo, smo že v skoraj pozabljeni resoluciji o raziskovanju in inovacijski strategiji Slovenije zapisali, da edino znanost, raziskave in inovacije lahko zagotovijo splošni družbeni napredek in blaginjo. Jernej, v času, ko si še ti vodil pristojno ministrstvo, smo veliko pozornosti posvečali znanosti, razvoju. Kakšno je pa stanje sedaj? Kakšen je odnos vlade do tega in pa kako recimo komentiraš reze v rebalans in pa da zakona, ki smo ga pripravljenega postili na ministrstvu, še kar ni? Ja, najprej prav lepo pozdravljeni vsi skupaj. Zdaj, meni se zdi, moram sicer reči, da sem malo zunanji opazovalec, ampak vseeno, relativno podrobno spremljam tisto, kar se dogaja na področju znanosti, da seveda znanost nima več tiste prioritete, kot jo je v času prejšnje vlade imela in tudi še katere od prejšnjih vlad. Naša ideja je vedno bila, da je treba narediti dve stvari. Na eni strani pripeljati financiranje znanosti iz javnih sredstev na 1% BDP-ja z namenom, da bi seveda tam v 4, mogoče 5 letih prišli dejansko do 1% BDP-ja. Potrebna je drugačna organizacija in zato smo tudi v prejšnji vladi pripravili do konca zakon o raziskovalni in inovacijski dejavnosti, ampak na žalost zdaj po več kot pol leta ugotavljam, da se seveda ta zakon nikamor ne premika, da spet gre v neke kroge usklajevanja, ko je že davno bil z vsemi usklajen, kar seveda samo pomeni, da ga raziskovalna skupnost, ki ga pa potrebuje in ga seveda zelo težko pričakuje, bo na žalost čakala še nekaj časa, preden da bomo prišli do zakona. Ja, in največja žrtev v bistvu teh zamujenih priložnosti in oziroma nenarejenih korakov naprej na področju znanosti je pa prav mlajša generacija. Emilija, poučuješ na fakulteti, vključena si v številne raziskovalne programe, projekte, kjer bi lahko oziroma morali sodelovati tudi mladi in vedno veliko jih že sodeluje. Pa vendar, koliko se to pozna na priložnosti mladih in pa hkrati, kako komentiraš to, da je vlada odpovedala dolgo pričakovani razpis za mlade raziskovalce v gospodarstvu, ki je bil izdan še pod prejšnjo vlado, pod to vlado, pa to očitno več ni prioriteta. Hvala, Jernej. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Pravzaprav so mladi tisti, ki najbolj trpijo. Namreč, če je manj vlaganja v raziskave in razvoj, potem pomeni, da tudi programi obstajajo manj investicij v njih in veliko mladih raziskovalcev in tudi nasploh raziskovalci na začetku kariere so financirani preko teh inštrumentov. Tako da, če bo tega denarja manj, pomeni, da tudi ne bo več dovolj financiranja za njih in bodo zgubili svoje službe in bodo enostavno šli stran od raziskovalne sfere, kar seveda za Slovenijo je zelo nevarno. Glede inštrumenta mladi raziskovalci v gospodarstvu. Mene zelo preseneča, da ne bo v letošnjem letu ta razpis, ker namreč ves čas govorimo o tem, da si želimo povezovanja med gospodarstvom pa med raziskovalnimi organizacijami. In prav ta inštrument je eden najboljših primerov, kako lahko se bolj povežemo, kako lahko res dejansko to, kar delajo univerze, se implementira v praksi v gospodarstvu. Kako bi lahko to izboljšali? Sicer predlagala bi, da podjetja, ki dobijo ta sredstva za mlade raziskovalce, da so morajo tudi v nadaljevanju v prihodnosti vsaj za toliko časa, za koliko so dobili financirano, da zadržijo te ljudi, te mlade raziskovalce v svojem podjetju. Potem pri kazalnikih, da ni doktorat edini kazalnik, ampak da so to število patentov, ki jih skupaj z tem raziskovalcem dosežejo, potem dodatni skupni projekti med podjetjem, v katerem je raziskovalec zaposlen in raziskovalno inštitucijo, dvig inovativnosti v podjetju, dvig dodane vrednosti in seveda implementacija teh raziskav, ki se opravljajo v okviru študija, tudi v samem podjetju, kar seveda bo pripomoglo k dvigu inovativnosti v podjetju. Peter, ti si direktor za tehnološki razvoj v eni večji slovenskih gospodarskih družb. Kje pa ti vidiš možnost za izboljšave, kakšne je stanje v tem vprašanju v prostoru, v povezovanju gospodarstva in raziskovalnih organizacij trenutno v Sloveniji? Zavedati se moramo, da se tukaj v resnici ustvarja tista dodana vrednost in lahko izboljšuje tudi s tem konkurenčnost našega gospodarstva. Bistvo je ta prehod teh priložnosti za izboljšave je zelo veliko. Predvsem
V Sloveniji imamo zelo šibek ekosistem povezav med inštituti, med fakultetami in med samimi podjetji. To se pravi, delamo na projektih, na prototipih v laboratoriju. Potem pa tu nastane ogromen prepad med tem, kar rabi industrija. Potem, ko te projekte zaključimo, porabimo zelo veliko časa, da te izsledke implementiramo v samem procesu. Mogoče je ta segment korona krize bil eden tistih, ki nam je omogočil malo več inovativnega dela na opremi, na industrijski opremi. Tudi kadar, ki prehaja med podjetji in industrijo, se strinjam, da mladi raziskovalci v industriji je bil en tak dober inštrument, ampak zdaj tega ni. Problem je tudi, da so sama podjetja v času korona krize postala šibka, zelo težko vzdržujejo svoje raziskovalne potenciale. Zelo hitro potrebujemo neke ukrepe vlade, ki nam bojo omogočili, da bi te mlade zadržali. Zdaj imamo celo priložnost, da bi te raziskovalne centre okrepili, tako da pridemo se odprt trg in deloval z normalnimi kapacitetami v neko drugo kondicijo, da bomo lažje in bolj učinkovito implementirali vse ideje v nove produkte. Jernej, popravi me, če se ne motim, ampak eden izmed zaostalih projektov na ministrstvu oziroma na področju znanosti in raziskovalnega trenutno so tudi tako imenovani raziskovalni vaučeri, ki so odgovor prav na to, o čemer govori Peter, in pa potencial, ki je na mlajši generaciji tudi zdaj v epidemiji, da jih privabimo nazaj domov. Slovenija se v določenih meri tukaj kaže kot dobra rešitev, lahko za marsikoga prav v skladu z konceptom kroženja možganov, za kar pa mislim, da smo postavili zelo dobre temelje v prejšnjem obdobju. Ena od stvari, ki je dejansko problem pri nas v ustvarjanju tega ekosistema, o katerem je govoril, je v tem, da nimamo čisto dobro sinhroniziranih teh tako imenovanih TRL-jev oziroma tehnološke pripravljenosti od 1 do 9. Od 1 do 3 še gre, potem tudi še, ampak tako kot on pravi, ne, vsi inštrumenti niso dovolj dobro sinhronizirani za to, da bi zares delovali in da bi ta ekosistem bil uspešen, kot je lahko oziroma tak potencial, kot ima. To drugo je res je tisto, kar praviš, torej raziskovalni vaučeri so velika priložnost, zato ker mislim, da podjetja potrebujejo to vrstne raziskovalne storitve. Sploh nekatera manjša in pa srednja podjetja, ki sama nimajo raziskovalnih laboratorijev, ki se tudi sama nimajo razvojnih oddelkov in tako naprej in bi pravzaprav lahko te storitve naročila pri javnih ali katerikoli drugih seveda inštitucijah in to smo v preteklosti že poskusili in je bilo celo zelo uspešno. Tako da raziskovalni vaučeri sigurno in pa seveda potem kroženje možganov. To pa je tisti projekt, ki smo ga naredili oziroma vzpostavili, torej programa Leša Debeljaka, ki v tujini izobražene Slovence vrača v naše raziskovalno polje, pravzaprav jih vključuje v raziskovalne skupine v Sloveniji za 2 leti in potem seveda upamo, da tule tudi ostane. No, pa še ena takšna priložnost je pa v bistvu Slovenija v bistvu nekakšen pionir lahko na področju razvoja umetne inteligence prav s pomočjo novo ustanovljenega centra pod UNESCO na tem področju. Ja, Slovenija je tule izjemno nišo našla, kolegi iz inštituta Jožef Štefan, pa tudi seveda iz drugih, ne pozabiti, tudi iz drugih inštitutov in raziskovalnih organizacij pri tem sodelujejo. Je pač uspela oziroma skupaj smo uspeli vzpostaviti prvi globalni center za umetno inteligenco in to je za Slovenijo ena ogromna priložnost. To je nekaj, kar je treba nadgrajevati, negovati. Sedaj, ko je vzpostavljeno, je pa priložnost, da se izkažemo, ker vendarle to je vrhunska tehnologija, to je tehnologija, ki danes vsakogar na svetu zanima. In Ljubljana in z njo seveda slovenska, celotna slovenska znanost
lahko pridobita, saj ste se kar naenkrat še bolj postavili na svetovni zemljevid najbolj naprednih raziskovalnih področij, ki so v svetu. No, pa če ostanemo pri naprednih področjih, danes imamo izjemno priložnost, v bistvu, da spremljate prvi digitalni kongres kakšne politične stranke v Sloveniji in s tem tudi Socialni demokrati kažemo pomen digitalizacije družbe. Emilija, kje pa ti vidiš izzive za nadaljno digitalizacijo družbe onkraj samih, rečemo temu, videokonferenčnih sistemov in pa seveda digitalizacijo znotraj gospodarstva kot še eno obliko višanja dodane vrednosti in pa konkurenčnosti slovenskega gospodarstva? Pravzaprav korona nam je veliko pomagala pri digitalizaciji, če lahko tako se izrazim. Namreč to, koliko smo nekaj let poskušali dvigniti to raven digitalizacije, nam je uspelo v zadnjih nekaj mesecih veliko več. Vseeno pa v Sloveniji imamo še kar nekaj izzivov na tem področju. Ena je sama infrastruktura, druga zadeva so pa digitalne veščine. In digitalne veščine vseh prebivalcev, tako v podjetjih kot nasploh. Zdaj, digitalizacijo v Sloveniji enostavno ne razumemo in ne izkoriščamo vseh njenih potencijalov. Iz mojih izkušenj v digitalno inovacijsko stičišče, ki ga vodim, opažamo, da večina slovenskih podjetij digitalizacijo razume kot spletni marketing, ne razumejo pa uporabo digitalizacije za novih poslovnih modelov, potem za razne procese, ki izkoriščajo recimo potencial podatkov, ki so na voljo za napovedovanje bodočih trendov in tako naprej. Tako da tukaj imamo še veliko za narediti. Potem je enako je v mestih, recimo pogovarjamo se zdaj o pametnih mest in vsi že nekaj let čakamo na razpisu za pametna mesta, ampak enostavno vidimo, da naša mesta, da naše skupnosti ne razumejo, kako si lahko pomagajo recimo za digitalizacijo in s tem, da izkoriščajo prave podatke. Težava, ki jo jaz vidim, oziroma eden večjih izzivov, je, da v našem izobraževalnem sistemu mi enostavno ne posvečamo pozornosti na digitalnih veščinah in kompetenc. Kritični izzivi, ki jih jaz vidim in ker lahko moramo delati na tem, je najprej digitalna infrastruktura, pokrit povsod, da imamo vso Slovenijo pokrito za širokopasovnim internetom, vsaj 30 megabitov na sekundo, potem usposobiti naše prebivalstvo, vso prebivalstvo, začeti za programi v našem izobraževalnem sistemu, ampak tudi tisti, ki so že izven izobraževalnega sistema, jih nekako zajeti. In se pogovarjati namesto o minimalni plači, da se pogovarjamo o tem, kako bomo usposobili ljudi, da si bodo znali poiskati službe, ki jim bodo omogočili kaj več. Peter, Emilija je omenila digitalno infrastrukturo, jaz bi spomnil na raziskovalno infrastrukturo, ki je v tem kontekstu zelo pomembna in tudi prispeva k višanju konkurenčnosti. Kje lahko tukaj najdemo povezavo z gospodarstvom, skupno uporabo, delitev po posameznih točkah tehnološkega razvoja, kot čemer je govoril Jernej, in pa seveda za konec, ali v Sloveniji ponovno potrebujemo tehnološko agencijo? No, če se dotaknemo najprej infrastrukture, bi rekel, da v Sloveniji je vse, kar se tiče za bazične znanost, inštituti, tudi univerze imajo delno dobro to osnovno opremo za raziskave. Ker pa za določene panoge, kot je recimo metalurgija, v Sloveniji nimamo nekega tehnološkega stičišča, kjer bi mi lahko delali eksperimente na prototipnih napravah. Druge države, kot je naprimer Anglija, so v takšne centre vložile preko 70 milijonov funtov, kjer bi raziskovalci iz podjetij in iz fakultet bi delovali skupaj. Hkrati bi to bil poligon za učenje študentov. Takšni centri bi omogočili tudi digitalizacijo procesov, te modele uspešno prenesli potem v industrijo, bi pa seveda sporedno se razvijalo tudi modele za same procese in pa razvijalo kognitivno računalništvo s strojnim učenjem za napovedi mehanskih lastnosti teh novih izdelkov, ki se bi v takih centrih razvijali.
In če mogoče zaključim še s tvojim vprašanjem, ja, tehnološko agencijo nujno potrebujemo z namenom, da bi prototipe iz svojih izdelkov čim prej in čim bolj učinkovito plasirali na trg. Kakšna je bila tvoja izkušnja povezovanja znanosti z tehnološkim delom ministrstva v državi? Kot vemo, imamo dve ločeni hiši. Bi morda veljalo tukaj tudi, kar se organizacije državne uprave tiče, kakšno spremembo uvesti? Se pravim, če se zdi, da na znanosti ali pa tam, da pripeljemo recimo do prototipov neke stvari še gre, potem, ko je to treba pripeljati v industrijsko proizvodno in pa seveda na koncu na trg, tam pa močno začne škripa. Tam so seveda potrebni povsem drugi inštrumenti, kot jo ima sedanje Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport. Zato je dejansko vredno razmisliti o tistem, kar je in Peter rekel, torej o tehnološki agenciji na eni strani in na drugi strani, da se vzpostavi ekosistem, ker to je edina pot za dvigovanje dodane vrednosti v neki družbi. Ja, in prav ta ekosistem je v bistvu vključen, da bomo lahko kadarkoli govorili o kakšni novi silicijevi dolini v Sloveniji, za kar pa imamo ves potencial. Tako v odličnih javnih raziskovalnih organizacijah, kot v gospodarstvu, ki ima potencial, da se lahko tukaj razvija, moramo pa še vzpostaviti mehanizme od povezave celotnih tehnoloških razredov, pa tudi do temeljne infrastrukture, tako za spin-offe, start-upe in pa sodelo ter druge sodobne oblike ustvarjanja ne samo dodane vrednosti, ampak tudi drugačnega načina dela. Sam bi pa za zaključek še dodal, da če Slovenija resnično želi postati družba znanja, da je skrajni čas, da zgradimo Narodno univerzitetno knjižnico 2 kot simbol naših razvojnih prioritet v prihodnosti. In pa hvala mojim sogovornikom za udeležbo na panelu.